hočemo izvedeti, kaj je težje turistični delavec. Res je, da se je turizem v zadnjih letih dovolj vlagalo. Nekako so rekli, da na tu ni prečitenih kapacitet, danes kapacitete so, spravi nekaj manjka. Največ manjka nekaj ponudba. Največ manjka tudi nekaj koordinator, ki bi to, te ponudnike skoordinirali. To je tudi za turizmom je treba upravljati, to se očitno do sedaj ni delalo. Mi smo v tem okrogli niza naredili tri zaključke. Eno zelo enostavno potezo, glavne do nove poletne sezone, slednje leto je potrebno postaviti turistično signalizacijo. To je ena potreba, ki pristane goste. In to turistično signalizacijo tako na avtocesta, se pravi te dostopne cesta na Ptuju, kot tudi turistično usmerjevanje, označevalni sistem, državni in lokalni cesta, ki bo, da bomo vse vedeli, kako prijeli do centra mesta, ki bo zdaj na Ptuju in mogoče. Potem je promocija je očitno preslaba, mora bi bolj zadržati, ko se bi hvati, moramo turistična skupnost Ptuja, prejela vsi podobniki, turistični podobniki in ne samo turistični podobniki iz gospodarstva in institucije, ampak tudi posameznih ustvarjalcev, ki so pomembni za Ptuju. Turistični seminar, destinacijo turistično. Luka je